Dobro jutro, dober dan in najlepša hvala, ker smo lahko danes z vami. S tem dogodkom pravzaprav zaključujemo en pomemben teden, kjer v sodelovanju z mrežo nevladnih organizacij smo soorganizirali veliko dogodkov na tem področju, torej informacijske družbe, od spletne dostopnosti do tega, kako se srečujejo zeleni in digitalni prehod, nasploh o tem, kako si želimo, da se informacijska družba razvija naprej v Sloveniji, v Evropi, in današnji dogodek bo mogoče nekako pika na i. Smo pa veseli tudi, da je ravno v Mariboru, tako jaz kot državna sekretarka sva iz Maribora, tudi prostori našega ministrstva so zelo blizu, samo par metrov v to smer, in ravno to, da smo v Izumu, je pa še en dodaten velik plus. Jaz sem si zelo želela sodelovati na tem dogodku do konca, žal bom mogla iti malo prej, zaradi seje, ki se dogaja v Državnem zboru na temo medvrstniškega nasilja med otroki, tako da verjamem, da boste vsi razumeli, da je tudi to zelo pomembna tema, ki zahteva, da smo prisotni vsi pristojni za to področje. Glede današnjega dogodka, vpliv digitalnih tehnologij na enakopravnost spolov. Zakaj se toliko ukvarjamo s tem? Ne samo zato, ker recimo tako jaz kot državna sekretarka sva ženski in ker vso svojo kariero se soočava z raznimi stereotipi, očitki, z nerazumevanjem širše javnosti, zakaj ženski so vključeni v informacijsko-komunikacijskem sektorju, pa tudi zato, ker marsikatera izjava naleti na veliko neodobravanja strani predvsem moških kolegov. Nedolgo nazaj sem, ne vem zakaj, ampak ja, na Twitterju dala eno izjavo, da je umetna inteligenca moškega spola. Žal mi je, da nisem dodala belopolta in stara med 30 in 50 let. Ne vem, zakaj sem se omila samo na spol, in takrat je bilo, da kaj pa jaz sploh vem, kaj zdaj se grem spet neko feministično propagando in bluzenje in tehnologija nima spol in tako naprej. Ja, tehnologija sama po sebi nima, ampak tehnologija tudi ni nastala sama od sebe, ampak jo je nekdo ustvaril. In jo ustvarjajo, kot sem prej omenila, moški stari med 30 in 50, zdaj govorim generalno seveda, belopolti, in potem vse svoje stereotipe, ki jih imajo, jih prenašajo tudi naprej. In tukaj gre za izjemno nevarno področje, ker če je ta tehnologija del našega življenja in vpliva na nas, potem je pomembno, da noter niso vgrajeni stereotipi. Ne želim zdaj, da pridemo v to, kako je tehnologija nevarna, zaradi tega, ker tehnologija ima ogromno nekih prednosti, ki jih nam prinaša, predvsem za ženske, ne samo za enakopravnost spolov, ampak enakopravnost nasploh, pomaga, ker imamo vsi enak dostop do znanja in informacij. Enak, če imamo možnost, da si lahko plačamo internet, če imamo naprave, ki jih potrebujemo, če imamo znanje in kompetence, ki jih potrebujemo. Raziskave kažejo, da ženske v razvijajočih se državah imajo manj dostopa že do mobilnih telefonov, potem pa tudi do vseh ostalih naprav. Zato tudi pri nas na ministrstvu poskušamo preko raznih ukrepov za digitalno vključenost ne se fokusirati zgolj na digitalne kompetence, ampak da gremo tudi na dostop do opreme, tudi na dostop do širokopasovnega interneta. Tako da iz tega vidika digitalne tehnologije lahko veliko prispevajo na enakopravnosti spolov. Po drugi strani, digitalne tehnologije so nam prinesle še razna družbena omrežja, ki so izjemno ne nevarna, ampak velikokrat neprijetna do ženske. In ko sem se malo pripravljala na ta dogodek, bom prebrala samo par odzivov na družbenih omrežjih, ki so bili namenjeni meni. Odzivi stroke in odmevi digitalnega biznisa. Ona je Damjan Murko slovenske informatike.
To je recimo ena od objav, ki je bila meni namenjena. Potem, dame in gospodje, ta populistična čivava ni tiskovna predstavnica Pol Pota, kot bi morda pomislili, temveč je ministrica vlade Republike Slovenije. Veselim se prihodnjih 4 let, kajti novinarske zgodbe se pišejo kar same. In če gremo naprej, ne samo populistična čivava, ministrici Emiliji Stojmenovi Duh je možno reči tudi cerebralna bankrotiranka. Pogremo še naprej. Ministrica Emilija Stojmenova Duh ima problem. Golob gre mimo nje, ne da bi jo sploh pogledal. Slovencev očitno ne mara preveč, samo podobo pa išče v slogu razvpite starlete Urške Čepin. Ne bom nadaljevala, ker verjamem, da tudi sami lahko pridete do tega, ampak recimo vse to je bilo deljeno na družbenih omrežjih, vse to je bilo všečkano velikokrat, tudi naprej se je delilo in čist blizu te stavbe je tudi moj otrok v sosednji šoli in tudi moj otrok ima dostop do vseh teh objav. In potem se jaz kot ženska, kot strokovnjakinja, kot nenazadnje političarka vprašam, zakaj? Zakaj se grem sploh tega? Tako da digitalne tehnologije imajo tudi velik vpliv, recimo ne samo pozitivni dostop do znanja in informacij, ampak tudi so nekako so dali pospešek deljenju, sovražnemu govoru, dezinformacij, lažnih, škodljivih vsebin. In zato sem zelo vesela, da imamo danes tukaj odlično okroglo mizo, ker upam, da bomo odprli tako pozitivne vidike kot negativne strani digitalnih tehnologij, predvsem si pa želim, da pridemo do nekih zaključkov, kako lahko čim bolj dvignemo te koristi, ki nam jih digitalne tehnologije prinašajo in čim bolj zminimaliziramo negativne posledice digitalnih tehnologij. Tako da jaz zdaj ne bom več govorila, ampak bom poslušala okroglo mizo. Najlepša hvala še enkrat, da smo lahko danes v prostorih Izuma in da lahko danes sodelujemo pri tem dogodku. Pa hvala NVO-vic za vso delo do sedaj. Hvala.